Automatic Control Quality Tool System. V tej enoti so predstavljene dobre prakse na področju uvedbe zagotavljanja kakovosti poklicem izobraževanja in usposabljanja po Evropi, še posebej, kar zadeva EQARF, se pravi Evropski referenčni okvir zagotavljanja kakovosti. Na koncu predstavitve prejmete 6 vprašanj za samovrednotenje z izbirnimi odgovori. Na kratko bomo torej predstavili 6 projektov, v obdobju med leti 2011 in 2014, tudi njihove cilje in glavne rezultate. Poleg tega bomo predstavili opredeljeno skupno tematiko, izzive in rešitve pri procesu uvajanja EQUAED, se pravi Evropska mreža za zagotavljanje kakovosti poklicnega izobraževanja in usposabljanja, ki so se pokazali ob zaključku navedenih projektov. Prvi projekt je VED CERT, Qualification as a way to quality, oziroma kvalifikacija kot pot do kakovosti. Projekt je potekal od leta 2011 do leta 2013, koordinirala pa ga je Avstrijska referenčna točka za zagotavljanje kakovosti. Pri projektu so sodelovali partnerji iz Avstrije, Nemčije, Irske in Slovenije. VED CERT temelji na ideji, da je kvalifikacija tudi pot do kakovosti. Primarni cilj projekta je razvoj kompetenc oseb s funkcijami na področju sistema upravljanja kakovosti ob pričetku poklicnega izobraževanja in usposabljanja in pri izobraževanju odraslih. Glavni rezultati projekta se nanašajo na profile kompetenc posameznikov s funkcijami na področju upravljanja sistema kakovosti in na različnih ravneh, zadevajo pa tudi okvirni kurikulum za usposabljanje različnih ciljnih skupin ter proces certifikacije. Drugi projekt je NLQAWET, Supporting the Implementation of EQUAED in Netherlands, oziroma podpora pri uvajanju EQUAED na Nizozemskem. Projekt je koordinirala CINOP, to je nacionalna koordinacijska točka za EQUAED na Nizozemskem. Projekt je potekal v letih od 2011 do 2013, sodelovalo pa je 5 partnerjev iz Finske, Romunije, Avstrije in Nizozemske. Glavna tema projekta NLQAWET je izboljšanje kulture kakovosti. Cilj projekta je bila izboljšava kulture kakovosti na ravni delovnih skupin oziroma timov. Glavni cilj projekta je bila priprava različnih dokumentov, torej poročil, seznamov, metodologij ter komunikacijskih strategij, namenjenih izboljšanju zagotavljanja kakovosti v poklicnem izobraževanju in usposabljanju. Projekt EQUAED Malta, Quality Assurance Tool for WET Institutions, oziroma orodja za zagotavljanje kakovosti v institucijah poklicnega izobraževanja in usposabljanja, je koordinirala Nacionalna komisija za nadaljevalno in višje izobraževanje na Malti. Potekal je od 2011 do 2013, pri njem pa je sodelovalo 7 partnerjev iz Romunije, Italije, Grčije in Malte. Glavna tema projekta EQUAED Malta so bile težave, do katerih prihaja pri harmonizaciji lokalnih sistemov zagotavljanja kakovosti s smernicami EQUARF. Cilj projekta je bil razvoj orodja za zagotavljanje kakovosti, s katerim bi institucijam poklicnega izobraževanja in usposabljanja pomagali pri razvoju in uskladitvi njihovih sistemov zagotavljanja kakovosti s splošnimi okviri EQUAED. Udeleženci projekta so izdali in izdelali priročnik s smernicami in metodami usklajevanja lokalnih sistemov zagotavljanja kakovosti s splošnimi okviri EQUAED. Projekt QAWET at RO, spravi Capacity Building for the Romania NRP, Promoting Quality, ali QAWET at RO, izgradnje kapacitet za romunsko nacionalno referenčno točko NRT, je koordinirala ARACIP oziroma Romunska nacionalna agencija za zagotavljanje kakovosti preduniverzitetnega izobraževanja
v letih od 2011 do 2013, sodelovali pa so partnerji iz Avstrije, Italije, Nizozemske in Romunije. Poglavitna zamisel projekta QualVet eTRO je bila, da je za dvig ozaveščenosti o EquaVet med vsemi deležniki potrebna ustrezna komunikacijska strategija. Cilji partnerstva so zajemali razvoj omenjene strategije ter implementiranje priporočil EquaVet na nacionalni ravni. Glavni rezultati so vsebovali razvoj podpornih orodij za možnost izvajanja komunikacijske strategije, se pravi podatkovno bazo relevantnih dokumentov, delavnice, konference, promocijski material in spletno stran. Projekt AnyQab, Europeization of the National Model for Quality Development in VET, oziroma AnyQab, Europeizacija nacionalnega modela za razvoj kvalitete v poklicnem izobraževanju in usposabljanju, je potekal v letih od 2011 do 2013. Koordiniral ga je Nemški zvezni inštitut za poklicno izobraževanje in usposabljanje, pri njem pa so sodelovali partnerji iz Avstrije, Poljske, Portugalske in Nemčije. AnyQab se je osredotočil na nacionalno pilotno inicijativo za razvoj in zagotavljanje kakovosti ter njeno integracijo v razvoj skupnega evropskega zagotavljanja kakovosti. Aktivnosti so obsegale povezovanje nacionalne inicijative za razvoj in zagotavljanje kakovosti poklicnega izobraževanja in usposabljanja v nemških podjetjih s procesom EquaVet. Glavni rezultati so zadevali specifične vidike procesa zagotavljanja kakovosti, ki so ga razvijali v 10 pilotnih nemških nacionalnih projektih. QualVet Towards a Reciprocal Recognition of Quality Assurance System in VET for Tourism, oziroma QualVet, na poti k vzajemnemu priznavanju sistemov zagotavljanja kakovosti v poklicnem izobraževanju in usposabljanju za turizem, je projekt, ki je potekal v letih od 2012 do 2014 in ga je koordiniral Center za usposabljanje v turizmu, Fakultete za geografijo na Univerzi Babes Bolej, Klaj Napoca, Romunija. Sodelovali so 4 izvajalci poklicnega izobraževanja in usposabljanja iz Grčije, Italije, Turčije in Romunije ter zbornica za trgovino in industrijo Tarsus Turčija. Projekt je upošteval načelo, da skupne težave in izzivi na področju zagotavljanja kakovosti v poklicnem izobraževanju in usposabljanju terjajo tudi skupne rešitve, kriterije in standard. Glavna cilja projekta sta bila opredelitev standardov kakovosti na področju poklicnega izobraževanja in usposabljanja v turizmu, osnova okvirnih standardov utemeljenih na konceptih poklicnega izobraževanja in usposabljanja, paradigmah, kazalnikih, mejnikih, metodah in dobrih praksah. Glavni rezultati so obsegali publikacijo Navodil za zagotavljanje kakovosti poklicnega izobraževanja in usposabljanja na področju turizma, ter tudi skupno predstavitev in organizacijo konference. Šest predstavljenih projektov torej odkriva 6 različnih vidikov in pristopov do procesa zagotavljanja kakovosti v VET. Partnerji so opredelili nekatere skupne teme ter problematiko uvajanja EquaVet na nacionalni in lokalni ravni, kot na primer. Prvič, ustvarjanje skupne kulture na področju zagotavljanja kakovosti in izboljšav poklicnem izobraževanju in usposabljanju. Drugič, vključevanje deležnikov ter ohranjanje njihove vključenosti v zagotavljanje kakovosti in inovacij na področju poklicnega izobraževanja in usposabljanja, usklajevanje smernic EquaVet z obstoječimi strategijami in sistemi zagotavljanja kakovosti, zagotavljanje vzdržnosti pobud, da bi tako zagotovili dejansko uresničitev uvedbe okvirnih smernic EquaVet, kar se navezuje na 4. točko, petič, ohranjanje uporabe uvedenih orodij, metodologij in strategij po izteku projekta in šestič, orodja potrebna za uvajanje EquaVet. Za omenjene izzive smo s partnerji ustvarili vrsto rešitev z različnimi paradigmatskimi vidiki v 6 predstavljenih projektih. Predlagane rešitve za prvi izziv, se pravi ustvarjanje skupne kulture na področju zagotavljanja kakovosti in izboljšav poklicnem izobraževanju in usposabljanju, so bile naslednje.
razvoj orodij in metodologij za nadaljnjo certifikacijo in kvalifikacijo oseb s funkcijami v začetnem poklicnem izobraževanju in usposabljanju in upravljanju kakovosti na področju izobraževanja odraslih. Usmeritev pozornosti na aktivnosti tvorjenja delovnih skupin, torej timov, in na vključevanje strokovnjakov ter mentorjev v proces zagotavljanja kakovosti na delovnem mestu. Oblikovanje ustreznega okvirnega kurikuluma, ki ga razvijamo v skladu s potrebnimi znanji, veščinami in kompetencami za ljudi s funkcijami na področju upravljanja kakovosti. Ustrezen zaključek cikla PDCA, se pravi Plan, Do, Check, Act oziroma načrt, delo, preverjanje, ravnanje. In pa močan pristop na ravni timov v smeri od spodaj navzgor. Za izzive na področju vključevanja deležnikov v procese zagotavljanja kakovosti in inovacij v procesu poklicnega izobraževanja in usposabljanja so bile predvidene naslednje rešitve. Realno upoštevanje različnih perspektiv in interesov deležnikov pri zagotavljanju kakovosti poklicnem izobraževanju in usposabljanju, vključevanje najpomembnejših, najbolj relevantnih deležnikov in akterjev od samega začetka procesa zagotavljanja kakovosti, zagotavljanje ustreznega pretoka informacij o navedenih orodjih EU med vsemi deležniki, ustvarjanje struktur tesnega sodelovanja med deležniki, zlasti med socialnimi partnerji in delodajalci, izdelava ustrezne strategije komuniciranja in primernih orodij za izboljšanje komunikacijskega procesa med vsemi deležniki. Naslednji izziv, to je usklajevanje smernic EKOVET z obstoječimi strategijami in sistemi zagotavljanja kakovosti, je prevedel do naslednjih rešitev. Uporaba smernic EKOVET, to je načel kakovosti kriterijev indikativnih deskriptorjev in kazalnikov, za vrednotenje in izboljšanje obstoječih sistemov in izvedbe poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Uporaba nacionalnih izkušenj in orodij na najboljši možni evropski način. Uporaba na storilnosti utemeljenega pristopa, primernega za zajetje relevantnih inovacij. Uporaba smernic EKOVET v specifičnih kontekstih izvajalcev poklicnega izobraževanja in usposabljanja ter prilagajanje smernic njihovim potrebam in pričakovanjem glede kakovosti. Zdrževanje stalnih stikov z nacionalnimi organi, odgovornimi za zagotavljanje kakovosti v poklicnem izobraževanju in usposabljanju. Krepitev relacije med sistemi zagotavljanja kakovosti na delovnem mestu in pristopom EKOVET. Zagotavljanje vzdržnosti pobud za uresničevanje uvajanja okvirnih smernic EKOVET je izziv, za katerega so bile oblikovane naslednje rešitve. Vzdržnost in uvedba smernic EKOVET je namreč odvisna od treh omenjenih izzivov. Prvič, obsega, v katerem kultura zagotavljanja kakovosti že obstaja. Drugič, načina, na katerega so najpomembnejši deležniki vključeni v proces od samega začetka. In tretjič, načina, na katerega lahko ustvarimo povezave med obstoječimi in seveda že delujočimi sistemi zagotavljanja kakovosti. To pomeni, da vse priporočene rešitve utrjujejo vzdržnost procesa implementacije EKOVET. Torej vsak izvajalec EKOVET ima interes za oblikovanje operativnega načrta odličnosti za zagotavljanje kakovosti, zato bo dolgoročno uporabljal EKOVET. In pa lokalne institucije želijo svojim uporabnikom omogočiti priznavanje njihovih kvalifikacij na področju EU ter udeležencem iz drugih držav omogočiti pridobivanje kvalifikacij na nacionalnem trgu dela. Predlagane rešitve za ohranjanje uporabe uvedenih orodij, metodologij in strategij tudi po izteku projekta so bile: zagotovitev sprejemanja orodij strani potencialnih uporabnikov in deležnikov z njihovim neposrednim vključevanjem v razvoj kompetenčnih profilov, raziskav ter okvirnega kurikuluma, opredelitev tistih vidikov EKOVET, ki jih lahko mednarodno standardiziramo, ter kontekstualnih posebnosti sistemov poklicnem izobraževanju in usposabljanju z institucionalnega, organizacijskega in socialno-ekonomskega stališča. Oblikovanje razdeljevanja EKOVET promocijske zbirke orodij, s katero vse akterje vključene v zagotavljanje kakovosti ozaveščamo o obstoječih praksah na področju uvajanja EKOVET. Strokovnjaki in specialisti, vključeni v 6 predstavljenih projektov, so naposled sprejeli sklep, da so osnovna orodja potrebna za implementacijo EKOVET naslednja:
profili kompetenc, moduli usposabljanja in smernice, okvirji za certifikacijo oseb na področju upravljanja zagotavljanja kakovosti, metode za izvajanje analitičnih raziskav na ravni izvajalcev poklicnega izobraževanja in usposabljanja, dobre prakse na področju načinov razvoja in krepitve kulture izboljšanja kakovosti na ravni izvajalcev poklicnega izobraževanja in usposabljanja, glede na pristop od spodaj navzgor, dobre prakse načinov vključevanja deležnikov, tako koristnikov kot uporabnikov, smernice za praktikante, vajence, ki združujejo in pojasnjujejo najpomembnejše informacije o zagotavljanju kakovosti, priporočila za usklajeno delovanje EcoVet ter obstoječih sistemov kakovosti, praktično spletno skupnost, ki naj zainteresiranim pomaga navezati stike s sorodnimi ustanovami poklicnega izobraževanja in usposabljanja ali sorodnimi družbenimi skupinami.